Kukul, pa tlej pa žvek v bok, to ste. Mislim, da v šiter zaplavil. Čak. Oh, ni tako mrzla. Sem mislil, da je bolj. Pol tako nared, ne, nekako, da smo bom potegnil te. Bomo te rešil. Si vse pripravil, spizno. Čak, da zdaj ne bo se zmočil preveč gor. Nekaj tazga, ne, pol, ti dvojak. Kaj, če bi te pol, spustili s špago mi zdaj? Kaj? Da te spustimo s špago. Da ne boš potonil prehiter. Dobre. Joj, se bo ti zmešan. Svašta, pede. Ti tako kar reševanje vojaka Rajana. Tale je to en čovn. Ki bo zlo hecel. Lega tam. Le, rad si že lepila. Ne vem, kdo snima. Tu imamo kamero. Ti čar? Lega, ti? Ti še oči tam? Lega, plava. Lega, mi je. Zmo. Malo ste mu mišljali, mi strice. Daj, pripravite še žaram. Na, teda, ti si kamera zdaj. Nemi. Kje imam pa čevan zdaj? Sebo, kje imaš čevan? Odpad ga imam. Že težko diha. Lej, kako se lepo čuti. Pa se boril. Izda. Ti imaš pa čoban zdaj? Je. Upajmo, da se je splačal. Topla je, topla. Prvnoter. Ne, zakaj noč ubla. Kako je težko? Ne. Kako bi bil vreden 2 jurja. Še švedsko. Kako se je to ostalo? Ja, da, pust. Bi rekel, da bo še enkrat. Ja, da.